Bliža se poletje in s tem čas, ko ljudje pogosteje iščemo kozmetične storitve. Čeprav le te povezujemo z lepoto in lepšanjem, so nekatere med njimi tesno povezane tudi z zdravjem, predvsem pa z boljšim splošnim počutjem. Nuša Cipot je mlada kozmetičarka, ki se je odločila za korak naprej in se posveča permanentnemu ličenju. Obiskali smo jo v njenem salonu Perfect Line v Murski Soboti. Kaj pa je permanentno ličenje? Permanentno ličenje je mikropigmentacija, torej je nekaj podobnega tetoviranju. S tem oblikujemo obrvi, potem tudi eyeliner, torej obliko oči poudarimo in pa tudi ustnice. Ponovadi se stranke za njega odločijo zaradi kakršnih nepravilnosti, torej ali so bile kakšne predčasne poškodbe, brazgotine, če kakršnokoli asimetrija na obrazu. Tako da pač vnašamo pigment v drugo plast kože in s tem pač pripomoremo tudi stranki do večje samozavesti. Drži nekje leto pa pol do dve leti, odvisno pač tudi, kaj stranka želi, kak intenzivno je. Nekatere pride nazaj že po enem letu, nekatere pa tudi pač recimo po dveh letih. Da se je izučila tehnik, ki jih izvaja pri svojem delu, se je odpravila čez lužo. Ja, in to je bil pač kar nekak en preskok v mojem življenju, kar se tega tiče. Bilo je pač nekak v tem smislu, kaj če ne riskiraš, ne profitiraš. Zato sem se pač tudi odločila za skok čez lužo. Tam sem ugotovila tudi pač te nove ameriške stile. Ja, sprva je bilo malček težko, nisem vedela, zdaj, če se bomo razumeli, če se ne bomo razumeli, kako bo sploh potekalo vse skupaj, ampak sem bila kar prijetno presenečena. Tisti sistem v Ameriki je čist drugačen, kot je recimo tukaj pri nas v Sloveniji. Že sam potek izobraževanja je potekal čist drugače, predvsem praktično je bilo, torej že drugi dan smo bili takoj na strankah, 4-5 strank na dan smo imeli. In moram povedati, da me je kar prijetno presenetilo. No. Izobraževanje pa tudi je trajalo res od jutra do večera, tako da ja, bolj vikendi so pa bili tisti, ko so bili za pohajkovanje po Ameriki. Kaj je vplivalo na odločitev, da je izbrala prav LA in koliko časa je izobraževanje trajalo? Trajalo nekje dobra dva tedna, torej od jutra pa do poznega popoldneva smo imeli izobraževanje. Kako sem se odločila za to? Pa ne vem, pač hotela sem nekaj novega. Nisem hotela, da je recimo neka tista klasika, standard, kot je že tukaj nekje v Evropi oziroma kot jo imajo tukaj že pač naši saloni, tukaj pač po Murski Soboti oziroma v Sloveniji. In sem želela pač nekaj novega, nove tehnike. Ja, to me pač pol prepričalo. No. Sem šla samo še na internet pogledati, kje kaj je. Tako da ja, sem šla od izvora, torej sem šla k tej mami permanentnega make-upa, katera me pač naučila, kako se to dela, zakaj mora točno tista črtica tam stati in zakaj pač mora biti takšna oblika. Ameriška metoda pa se od evropske razlikuje po? No se v bistvu, kako naj rečem, pač bolje v tist neki razgibanosti, ker predvsem te evropske linije, ko so, imajo tisto neko klasiko, tista, ne vem, aha, ko reče po šabloni recimo, ne? Aha, točno tak mora biti, pač ne glede na obraz, kak recimo stoji. Ne? Tam smo pa imeli nekje 4-5 metod samega oblikovanja, kak pač lahko najbolj prilagodiš na obraz. In ja, pač tudi same obrvi izgledajo predvsem bolj naravno. Tako da je več črtic, bolj razgibano in tudi več pač teh vseh pigmentov barv. V njen salon pa ne prihajajo samo ženske. Po večini moje stranke so ženske, torej nekje 60% je ženskih, vseeno pa še nekje prije 40% tudi moških. S tem, da se zna zgoditi, da moški še vedno rečejo, jo, to si pa jaz lahko vse sam uredim, ne rabim profesionalne nege, ampak ko pa jih boljše polovice enkrat že naročijo, pa ko tisto vidijo, kak fajn je dejansko v salonu, da nismo noben bal, potem ja, tudi pač oni si že naprej naredijo sami svoj termin in že pol negujejo samega sebe, kak ne rečem. Odločijo pa se predvsem ne moški za depilacije, nege nog, manikure, tudi permanentni make-up sem tudi že imela moške, ampak še vseeno, ok, postavimo pri klasiki. Nuša je sicer še zelo mlada, vendar z načrti ne odlaša. Moji dolgoročni cilji in želje se nanašajo predvsem na permanentni make-up. Sama tudi želim ustanoviti akademijo, torej da bom tudi v Sloveniji in pa tudi širom Evrope pač nekako prenesla tale ameriški stil.
Tako da, ja, vse tudi pač boste lahko zasledili na mojem Facebook in Instagram profilu, pa tudi na spletni strani. Jaz si v svojem salonu želim predvsem delati na permanentnem make-upu, torej se osredotočam samo na eno, na eno obliko oziroma na eno storitev. Se pač osredotočam. Zato sem tudi ti, da bodo potem stranke tudi lažje prišle in se odločile za, ne vem, za permanentno ličenje mogoče pri meni, kot pa pri v drugem salonu, ker tam ponuja tudi pač nekako širšo kozmetiko. Torej od nege obraza, pedikur, manikur. Se jim pa vseeno zdi isto kot je pri zdravniku, da ne vem, raje greš k kardiologu, ker dela samo specifično to zadevo. In tako si jaz tudi mogoče mislim, da je v kozmetiki. Ne? Če imaš neko specifično zadevo, potem tudi grejo pač stranke k tebi, ker ti dejansko zaupajo in vejo, kaj točno želiš narediti oziroma kaj veš delati. Zato pač tudi mislim, ne, da se je mogoče tukaj v Prekmurju primanjkuje takih salonov, ko se pač ukvarjajo s točno določenim, s točno določeno storitvijo. No. Za pomemben korak, da je odprla svoj lasten salon, se je odločila šele pred kratkim. Mojo firmo imam odprto od decembra, tale salon tukaj pa je odprt od februarja. Ja, sem še relativno mlada, sem delala prej tudi v drugem kozmetičnem salonu, 5,5 let, tako da sem se po tistem pol odločila, da pa je vseeno mogoče čas za preskok oziroma da pač tudi sama sebe malo še raziščem, da vidim, kaj me dejansko veseli, kaj me ne veseli, v katero stran se pač bolj premikam. Ne. Sem res hvaležna za vse tiste perfekcionizme, ko sem jih dobila v prejšnjem salonu, v prejšnjem studiju, ker sem tote pač delala tisto unikatno. Ne. Tako da ja, sem imela kar dobre reference, ko sem šla z prejšnjega salona in se mi zdi, da pač moraš samo nadgrajevati samega sebe. In prav v tem kratkem obdobju je Nuša že izkusila prvo preizkušnjo, salon je namreč morala po mesecu in pol že začasno zapreti zaradi epidemije. Ja, je bilo kar zanimivo, ne? Ker najprej saj razumem, ne, ko nekateri saloni imajo že mogoče prej neko tudi pač finančno podporo samega sebe oziroma pač, ko so odprti že leto dni, imajo neko pač zaledje, ko lahko potem to krijajo. Jaz sem imela dejansko odprt salon mesec pa pol, sicer firma je bila že dlje časa oziroma že od decembra, ampak jaz sem delala nekaj mesec pa pol, pa sem mogla že dejansko zaprti dol. Tako da, ja, je bilo kar zanimivo. Je tudi pač, da smo, je res, da smo dobili neko pomoč strani države, nekaj je, ampak vseeno, za nekega začetnika v tem času verjetno ni bilo lahko. Ampak ja, če si pozitiven, pa vztraješ, pa sam misliš, saj bo boljše, definitivno je, no. Nuša je izredno simpatična in pozitivna mlada ženska, zato je tudi vsi ukrepi, ki jih mora sedaj dodatno upoštevati, ne predstavljajo težav. Sicer pa so kozmetični saloni že pred epidemijo upoštevali strog higienski režim, saj je leta za njihovo delovanje bistven. Tako kot pred epidemijo, tudi sedaj stranke naroča predhodno, za svoj termin pa je trenutno potrebno počakati nekje do 2 tedna.